Sem Moja in poslušate Radioaktivno. Bila slišana skladba Mojce oziroma Moje z albuma Samo Moja. Lep pozdrav, da je Radioaktivno. Lepo pozdravljeni, živjo. Glasbeno si že kar nekaj časa z nami. Ja, v bistvu res, ja. Tako da je lepo, da spremljate in da se lahko del tega tudi jaz sama. No. Danes bova glasbeno vinogradniška, kaj ti sva v kraškem vinogradništvu. Ja, pri nas doma v bistvu, tako da mene, če ne najdete kje na radijskih frekvencah, sem pa navadi v kleti, kakaj etiketiram ali pa polnim, tako da evo. Tudi danes sem te našel v kleti. Ja, res je, ja. Je treba, zdaj je pač itak je delo, tako da je treba sproti delati vse in polniti in etiketirati in dela nezmanjkano. Lani pa si postala Samo Moja. Ja, lani sem izdala moj album Samo Moja, naslov en taki pomenljiv, ne naslov, tako da sem zelo vesela, da pač album išel in ker sem še vedno stara šola, imam rada, da je album tudi v fizični obliki in ne samo na spletu. Danes gre za zbirko singlov, ki si jih izdajala kar nekaj časa. Ja, pesmi so se nabirale kar celo leto, no, tako da
potem sem pa rekel, vseeno je prav, da jih zapečatim na album, tako da tudi s tem je pač tako nastal tale album Sama moja. Kar nekaj let so se zbirali v celoto. Ja, res je, ja. To bi se zdaj že drugi album, no. Tako da med njimi je tudi Luna, ki je bila na Melodijah morja in sonca in pač še katere druge pesmi in mislim, da je kar uspelo, no, neko celoto narediti vse skupaj in zaključiti to poglavje, pa še kaj druga zdaj dela dalje naprej. In Luna je bila tista, s katero sva tudi odprla ta pogovor. Ja, Luna, ja. Luna je pač moja pesem, ki je bila predstavljena premierno na festivalu Melodije morja in sonca, kar je bila moja otroška želja in sem res ponosna na to še vedno, no, in upam, da mi še vnaprej tudi uspe priti še kdaj na ta festival. To je Luna, ki si je na krasu. Ja, Luna si je tudi na krasu kar močno, ja, dosti. Prav je tudi, da vpliva močno na vino, tako da evo, je združeno eno in drugo skupaj. Ja, in če to povežemo še s to težko kraško zemljo, ki jo cenite vsak pet, potem je res Luna nekaj posebnega. Je, Luna je posebna tle na krasu in plus, da imamo zelo lep razgled na zvezde, kar je manj luči okoli, tako da evo, super, eno in drugo združeno skupaj. Druga, ki jo bova spustila, bo Bleda senca. Ja, Bleda senca je bil tudi pač eden od teh singlov in je tudi lihtko na albumu Samo moja. To je v bistvu pa moja najljubša pesem. Mislim, da se nekako najbolj najdem noter, ker je, sem, v bistvu sem tista romantična duša, ma po drugi strani mi pa še kdaj malček te, rečem jaz po naše ice, dat ven in to malo, to energijo pokaza tudi v pesmi. Meni hče zares ne poznaš.
Bleda senca z albuma Samo moja, Mojca Štoka, moja, moja je tvoje umetniško ime. Ja, moja je v bistvu, ko bi rekla, ja, to umetniško ime, ki sem nekako naredila kot izpeljanko iz imena Mojca in Jan, zato ker Jan Baruca je v bistvu tudi moj producent in aranžma dela, kitare igra in vse. Tako da nekako mi je najbolj slično na to, da naredim moja, ker on je pač nepogrešljiv člen in mora biti zraven, tako da je moja nastala na taki način. 13 let glasbenega ustvarjanja za tobo. Res je že 13, ja. Tako je pisalo v biografiji oziroma PR sporočilo. Ja, se v bistvu bo držalo, ja, ker sem imela 2019, kdaj je bilo, sem imela izid prvega albuma in tako da, ja, 13 let je že, ja, to kar leti čas, tako da v tem času se kar neki pesmi že nabralo, neki lepih sodelovanj in nekih glasbenih izkušenj in odrov, tako da je ena lepa pot. Nisi pa pričela kot solistka, temveč v raznih skupinah in potem kasneje postala še solo pevka. Ja, začela sem skupino Turnaround, to je bilo že leta 2009, mislim da. Takrat smo preigravali bolj te priredbe iz 80-ih, 70-ih let, lahko tudi kakšne še bolj zgodnje. Potem sem se priklopila skupini Mojo Hišni band, s katerimi smo izdali takrat prvenec Esperanto Blues. Z njimi sem bila ne 3 leta, mislim dobra, 3 leta in pol, pol pa sem šla na samostojno pot, ja, zato ka pač šli smo malo svoj stil in to in jaz nekako se tam takrat nisem več našla in evo, takrat sem se pač začela predstavljati kot samostojna ustvarjalka moja, ja. 2015 se je pisalo, ko si postala solistka. Tako je, ja, takrat mislim, da je šel moj prvi, mene single, v bistvu ni bil prav single, ampak je bila priredba Wasting All These Tears od pevke Cassidy Pope in takrat sem nekako zakorakala v ta samostojni projekt. Ne nazadnje pa si tudi skupino ustvarila album, ne samo kot solistka. Ja, skupino, ja, to je bilo z Mojo Hišni band. Takrat smo naredili ta Esperanto Blues, 2 besedili sem ustvarila tudi sama za njih, če ne, oni so imeli v bistvu že kar eno lepo kilometrino, sodelovali so z raznimi pevci, tudi že prej kitaristi, so se člani menjevali vmes, tako da sem vesela, da sem jaz bila tista, potem s katero so oni potem izdali album. No. Zdaj pa mislim, da za mano so še z Martino Feri neki časa, zdaj pa mislim, da ne deluje več skupina, no, kar sem zasledila, mislim, da so šli vsak po svoje, na žalost, ampak ena lepa izkušnja je tudi z njimi, bolj ta klubska scena, pa dosti koncertov, tako da evo. Tretjo bova sedaj zavrtela, to bo veter, za kras je najbolj začilen veter burja. Tle močno piha burja, ja, in jaz zmeraj rečem, da kadar piha burja, je ponavadi to zato, ker ima za odpihan kaj slabega stran, tako da evo, je pa pripihala, ali kako bi rekla, prinesla to mojo pesem Veter, ja. Doma.
Veter in moja z albuma Samo moja. Kot si omenila prej, prvi album je izšel leta 2019, to so bili Zvezdni utrinki. Ja, Zvezdni utrinki, ki se jih takrat primerno predstavlja v Vrtojbi, v domačem kraju. In je bil to nekako en prvi tisti koncert z bendom, no, oziroma drugi, no, tako samostojno, ampak takrat prav prvi, ko sem predstavljala album. Nekako sem se takrat še malo iskala, se mi zdi, mislim, da sem najdla tisto svojo pot, katero smer in kaj mi je najbliže, kateri stil. Lani, potem album Samo moja, lahko med tema dvema albuma vlečeš kakšne sporednice? Ma, v bistvu lahko rečem, da nekako je neka skupna nit ta, da je ta country stil malček vmes, za katerega pač jaz ne morem mimo in fajn je, zato kaj Jan Baruca, ki pač tudi aranžmaje dela in produkcije in vse, je se nekako tudi dobil v teh vodah in se nekako ujameva na tem, v tem stilu in evo, Jan je sodeloval pri obeh albumih, tako da imamo to eno skupno in je v bistvu tisti zvezd Zvezdni utrinki je začetek in potem je samo moje nadaljevanje tega albuma naprej, ki se je v bistvu še malo bolj razširil in šel žanrsko še malo bolj okoli. Tudi žanrsko, ko si menila, bolj na okoli, pa tudi žanrsko različno. Ja, res, ja. Še zmeraj sem nekako zvesta tem mojim baladam, ampak ne morem, kot sem že prej rekla, ne morem mimo te moje energije ice, ki imam noter, no, da jo nekako dam tudi v pesmi, tako da pri tem albumu sem že malček bolj nakazala, kam me pelje, no, ta pot. Ti je kateri žanr še posebej blizu? Ja, najbolj v bistvu country. Country, čeprav je pa res, da je odvisno od razpoloženja, odvisno od tega, kaj takrat počnem, ko poslušam, tako da nimam nekega žanrsko prav točno določenega stila, ki mi je najbolj blizu, razen ko se neka pač country, ampak vsak žanr mi nekaj da in mislim, da od vsakega žanra se tudi nekaj naučiš in lahko nekaj potem v svoje skladbe tudi vložiš noter, tako da nekako potem tudi jaz to poskušam v svoje pesmi zložiti skupaj, da ni prav čisti country, ampak da je kombinacija vseh stilov. Naslednja bo Luč na koncu. Luč na koncu je pa nastala kot eno lepo sodelovanje s Tinkara Kovač. To je bila tista pesem, ki mi je najbolj taka rokovsko, no, in žanrsko in nekako sem videla zraven te pesmi Tinkara Kovač, ki mi je bila tudi odvedna vzornica in sem res vesela, da je sodelovala pri tej pesmi tudi sama. Ja, kaj ne rečem, pač vesela in mislim, da je ena taka bombica polna energije, no, tako da... Ne predaj se, rada se imej, misli samo tem sebo, Ne predaj se, rada se imej.
iz obraza, da jih drugi ne vidijo. Ližem si rane poraza, res dolgo se cenijo. Zapiram se vrata pred svetom. Samo moja je album, ki ga danes vrtimo, voda je radioaktivno. 9 pesmi si dala na album, dejansko neko zbirko singlov. Ja, zdaj zaenkrat sem rekla pač, da jih bo 9 dovolj. Zdaj pa v bistvu počasi že kaj ustvarjamo naprej in delam na novem albumu. Zdaj kdaj bo, pa si ne dajem nekih ciljev, no. Vidimo sproti. Prej sem menila, da delaš z Janom Barucem. Ja, Jan Baruca, kot sem rekla, je nepogrešljiv člen in član benda in mojega ustvarjanja, tako da hvala Jan, evo. Potem sklepam, da tudi on avtor glasbe. Ja. Jaz v bistvu mu pošljem besedilo in pa neko melodijo, ki jo zaigram na kitaro, kolikor kitare znam. Potem pa on naredi vso to čarovnijo ven iz tega, ja. Odkot pa ti črpaš besedilo? Največ iz življenjskih izkušenj in vsega, kar me obkroža. To je pač, v bistvu pesmi so kot ten dnevnik, bi rekla lahko, no. Tako da itak vsak avtor najboljše naredi, če vloži v te stvari sam sebe. Nič pa nisi zapela v narečju. Kot na primer tvoj kraški rojak Boštjan Pertinač. Imam eno pesem spravljeno na posnetkih in je prav v narečju, tako da morda pride v naslednjem albumu ven, bomo videli, ni bil še njen čas. Je pa, ja, zanimivo, pač Boštjan Pertinač itak z njim dosti sodeluje tudi, ja. Tako da morda se zna zgoditi še kakšna taka zanimiva, no. Pustimo stati, ne, za prihodno še kaj. To bi bil zanimiv duet v narečju. Ja, res je, ja, tako da kot sem rekla, morda se pa zgodi kaj takega. Naslednja bo pesem zate, skladba iz leta 2019. Ja, ta je bila v bistvu ena prvih, ki je bila posneta za ta album. Takrat sem bila še noseča, no tudi za videospot, ko sem snemala, tako da to je pa ena taka nežna baladica, napisana prav za tiste romantične dušice in mislim, da se kar lahko najde v njej, no. Preko morja, prek valov, me vodi po domu. Preko prostranih travnikov, kjer nobenih ni zidov. Daj pridruži se mi ti, iskrive so tvoje oči. Ko pred hišo sam stojiš, ne veš, kaj zamudi. Primeš za roko, odpeljem te seboj. Vedno bližje je nebo, vem, da zamani moj obstoj. Tvoj pogled zdaj mi sledi, v soju te tople.
priviješ me, zdrhti mi moje srce. In jaz tu pišem to pesem za te, za te, ki kradeš moj pogled, za te, ki te sanjam spet in spet. Se zdaj, njem skrit je lunin sjaj, se z valovi burja igra, zabija me naju oba. Zdaj ljubimca sva v temi, iskrive so moje oči. Pesem Zate, album Samo moja, moja z mano vodaj Radioaktivno, si veliko na odreh? Za moje pojme, mislim, tako ko bi jaz rada še premalo. Jaz bi bila rada še več. Decembra recimo je bilo kar precej pestro, no. Zdaj januar, februar pride malo zatišja, no, ponavadi, ampak upam, da na poletje, da se bo zgodilo še kaj večjih odrov spet. Najbolj rada bi, da bi pač svoje skladbe, svojo muziko predstavila z mojim bendom, kar pa ni toliko priložnosti, ampak... Morda pa bo še. Potem so to različne priložnosti, po katerih nastopiš? Ja, različno, ja. Z bendom ponavadi bolj te prav koncertni odri, no, kakor sem rekla, jih je še premalo, rada bi še več, upam, da bo poleti, no. Drugače pa dosti krat kakšna akustika z Janom samo s kitaro, tisto pa največ, ja. Koliko krat pa nastopiš v tem prostoru, v katerem sedaj sedivo? Tukaj pa ponavadi, tukaj sem nastopila, mislim, da samo enkrat, pa še to tako nenapovedano, ker bi moj tata na degustaciji, če ne pa tukaj bolj govorim in razlagam o vinih, no, ampak ja, nikoli se ne ve tudi tle, lahko se bo kaj zgodilo kdaj, no. Potem mogoče bova kdaj predstavljala še vinski album z vinskimi pesmi iz Krasa. Ja, tudi to bi pašalo notri kontekst, evo, pa pretinač zraven, ne. Naprimer, to bi pa bila idealna kombinacija. Že imaš idejo za naslednji projekt, samo Boštjano še treba to predstaviti. A, se iz Boštjana ni treba dvakrat reči, pa naredimo že kakšno kombinacijo skupaj, tako da evo. No, potem boste imela kraške štorije, 2-3. Lahko da res. Boštjan si slišal. Bom to posnetek poslal. Kar ni problema. Kako pa poslušalci spremljajo tvoje pesme? Ma, kar dobim teh feedbackov in tako so zelo pač zadovoljni, no, in mi všeč, za izmere več, no, dobivam teh povratnih informacij in to največkrat pač me slišijo na kakšnih radijih, ki se vrti ali pa me spremljajo na Facebooku, tako da sem vesela vsakega odziva, tako pozitivnega kot negativnega, zaenkrat dosti pozitivnih in tako da iskrena hvala vsem, ki me podpirajo, no. Naslednja, ki bo vas pustila, bo Mamina pesem. To je pa pesmica, ki je bila napisana za mojo Julijo in je nastala, če se ne motim, prav ene 2 tedna po porodu, takrat itak si poln čustev in emocij, tako da sem kmalo po porodu poslala Janu tudi posnetek in kmalo potem lahko pol leta, ne vem koliko je bilo, smo šla posnet v studio, no. Ja, mame in ljubezen do hčerk, to je pač neopisljivo in nekako upam, da ji bo to Juli kot ena popotnica, no, v življenje in ne samo za Julijo, ampak za vse otroke in za vse mamice, no.
pogledajo me. Nežna kakor pomladni cvet, ti Julija je ime. Zdaj prišla si v ta širni svet, pogumno stopaj svojo pot. In ko odrasteš, ne pozabi sebi biti še otrok. In nikoli ne pozabi dotika mojih rok. Preprosto bo Mamina pesem in moja album spoznamo tako, da na naslovnici vidimo tebe. Ja, slika je pa delo Nataše, ene moje prijateljice, zelo pridna fotografinja, no. In glede na to, da imam rada vrtnice in rože, so tudi rože na naslovnici seveda. Ravno to sem mislil vprašati, ko sem videl, si očitno zelo rada med vrtnicami. Ja, ja, pač rožice itak in vrtnice so mi ene najljubših rož, tako da se nekaj ne morajo manjkati, no. To pomeni, da je še išel fizični nosilec zvoka? Jaz sem še stara šola glede tega in pač imam rada, da je izdelek v fizični obliki, tako da imam album v fizični obliki, tako ta prvi kot tudi ta drugi, no, oba. Verjetno pa potem tudi vse ostale streaming platforme, kjer je glasba dosegljiva? Ja, tudi, ja, dobi se na vseh pač na internetu, kamorkoli se napiše, no, tako da je. V fizični in v spletni različici. No. Imaš kaj odzivov tam, kako sprejemajo tvojo glasbo, koliko jo poslušajo? Niti ne gledam toliko, moram priznati, tako da je, zdaj ste me spomnil, da bom lahko kaj to malo bolj pogledala, ker si ne vzamem časa. No. Jaz pač poslušam moj album, kadar imam kaj za ponoviti in tako, no, ponovadi v fizični obliki v avtomobilu. Bi pa mogla malo kaj pogledati, ja, kaj je kaj na teh spletnih platformah. To je danes in pravijo. Je, jaz sem še malo, ko sem neka stara šola, tako da glede tega mi Jan marsikej, no, še pove, tako da evo, hvala Jan še enkrat. Nemirna tišina bo naslednja? Ja, nemirna tišina je tudi ena taka lahkotna, no bom rekla, ni balada, ni preveč živahna, ampak nekako to je nastalo,
ko se v bistvu uležeš v posteljo in nekako ne moreš zaspati in te tisti nemirne, mislim, milijon misli ti gre po glavi in zato, evo, zato je nemirna tišina, ker je tišina, ampak v glavi je en taki vihar. Takrat so ure za inspiracijo in za besedila. Ponavadi ja, ponavadi je takrat največ inspiracije, no, tako da takrat ponavadi nastanejo pesmi v večernih urah. Zjutraj ni časa, to je prvo. In drugo ponavadi, jaz sem bolj tista nočna ptica, tako da ponavadi zvečer pride inspiracija. Ja. Luči so že zaprte, pokrite pod odejo. Občutek imam, ko da leti. Čudne misli me lovijo in spati ne pustijo, kot tu sama v temi ležim. Glasna Moja z mano vdaje Radioaktivnost, albumom Samo moja. Kako ti gledaš na slovensko glasbeno sceno?
Mislim, da slovenska glasbena scena premore zelo dobre izvajalce, zelo dobre glasbenike. Žal mi je, da nekateri se sploh kaj dosti ne sliši na radijih, da jim ne dajo priložnosti, da bi se lahko bolj predstavili. Tako da mislim, da je počasi zdaj spet v enem takem razcvetu malo, no? Tako da jaz želim vsem glasbenikom, da bi jih slišalo čim več ljudi, ker res, ko se nekaj imajo, imamo odlične, odlične glasbenike v Sloveniji. Bi lahko izpostavila 3 glasbena imena slovenske glasbene scene? Samo 3. Lahko tudi 5. Ne, pač dosti jih je takih, ki jih jaz spoštujem kot glasbenika, kot avtorje. Med njimi seveda Tinkara Kovač, Jan Baruca, to so pač itak glasbeniki, ki so deluje tudi samostojno in ki so nekako, smo nekako se povezali. No? Boštjan Pertinač, Rudi Bučar, Nina Pušlar, evo, to lahko kar naštevam. Čedahuči, mislim, to jih ogromno jih je. No? Tako da jaz prav enega, da bi rekla samo enega ali pa samo 3, dosti jih je, tako da od vsakega nekaj lepega in vsak ima en svoj stil, ki je lep, je lepo jih poslušati. No. Vidim, da ima že narejen glasbeni repertoar za glasbeno vinske večere na vašem vinogradništvu. To je bila tudi zanimiva ideja. Se imeli smo ene 2 leti nazaj, takrat smo imeli, mislim, da Tinkaro tukaj, pa Urbana Vidmarja smo tudi že imeli, tako da evo, ja, bi bilo tudi lepo kaj takega narediti, in taki vinsko-glasbeni večer. Čeprav sodeluješ z različnimi glasbeniki, bi s katerim si še posebej želela posneti duet? A od slovenskih? Lahko tudi tuji, ker pa smo vdaje slovenski glasbi, pa lahko slovenskem. Ne bomo slovenske. Ja, želijo še veliko. Lahko bi izpostavila recimo nevim, s Hamotem, ki ga prej tudi nisem omenila, ki Hamo je tudi zelo dober glasbenik, no, in tudi uživam na njegovih koncertih, na njihovih koncertih kot bend. Z Nino Pušlar, Joker Out, kaj jaz vem, odvisno, kam bi me zapeljala, če bi bilo izvedljivo, evo, ni važno, pač itak, kot sem rekla, vsi so dobri, tako da jaz sem odprta za vsa sodelovanja. No. Vidim, da imaš idej ogromno. Idej ne zmanjka. Jih je dosti. Predzadnja, ki jo bo vas pustila, bo Tisoč resnic, ki je tudi kot zadnja išla kot singl. Ja, Tisoč resnic je bila zadnja izdana iz tega albuma. Ena taka baladica, za katero sem najprej mislila, da jo bom dala na popevko, potem se pa to nekako ni išlo, no, in je pristala na albumu. Mi je pa tako zelo pri srcu, govori pa o tem, je ljubezenska balada, ampak govori o tem, da ljudje preveč hitimo v življenju, si ne vzemamo časa, da bi se ustavili in da bi bili pozorni na vse tiste male malenkosti v življenju, ki so zelo pomembne in nam grejo mimo, brez da bi jih opazili. Se zgodi, da noč prehitro mine in se mudi. Brisati spomine, da me ljubiš, tiho rečeš. In na hitro se oblečeš pred očmi. Zavrtijo se mi slike, kjer jaz in ti. Riševa dotike, ti pa že naprej hitiš. A vem, da k meni spet želiš. In pomisliš, da me vsakič, ko se sam nasmejiš. Ko si tiho v svojih mislih, čez obzorje strmiš. Te name spomni sled parfume ukradenih cvetlic. Ti med vožnjo znana pesem pove več kot tisoč resnic. Vem, da se spomniš name v tistem baru, kjer sva se srečala v maju, da te ne bi izgubila. Poljub s podpisom sem pustila. In ti pomisliš na me vsakič, ko se v družbi zgubi. Sam prebudiš in te name zbudiš.
tisoč raslic. Tisoč resnic in moja, za konec, album je zunaj, že prej si namignila, da ustvarjaš nove pesmi. Ja, idej ne zmanjka, inspiracije ne zmanjka, problem je edino čas, kdaj vse to dati skupaj in se usesti in spisati, tako da jaz mislim, da zato si ne dajem nekih ciljev, kdo kdaj bom kaj posnela, ampak delam in kadar bo čas, bo prišel tudi album ven, no, in kakšna nova pesem. Do takrat pa verjetno še nekaj singlov, vidim pa, da ti ostaja album kot tisti neki format. Ja, ja, bo, sigurno bo še kakšen singel in potem pač vse to zapečateno na albumu. Prej si omenila, da si Tisoč resnic nameravala poslati na festival. Ti je še kateri izziv, če sploh kateri festival v Sloveniji še bo? Vem, da si bila na Melodijah morja in sonca. Nažalost je teh festivalov premalo, da bi se avtori lahko pokazali in pač predstavili. Tako da jaz še vedno upam, da bom v letu, tem letu lahko nastopila še na katerem od teh festivalov. Melodija morja in sonca, Popevka, pač kamorkoli, če mi uspe do takrat pripraviti pesem. Tako da si želim, ker to je ena taka lepa izkušnja in lepa popotnica za glasbenike. Drugače pa ti ne bo zmanjkalo dela med vinskimi trsi in vine ter uklete. Tega ne zmanjka, ne? Tako da je stil življenja, to ni delo, ampak je stil življenja in mislim, da vino in muzika gresta zelo dobro skupaj. In na Krasu je vinogradništvo, mislim, da kar zahtevno glede na zemljo. Ja, prav je, da ja, zato pa so Krašovci, ker jaz sem v bistvu uvožena Krašovka, bomo rekli, ampak Krašovci so tisti trmasti ljudje in kadar si nekaj zadajo, bojo to naredili in mislim, da sem kar padla pod njihov vpliv, tako da jaz, kadar si nekaj zadam, tudi potem to poskušam na vsak način uresničiti. Evo. Se ne vdaš. Ne, se ne vdam, ne. Še eno bo vam zavrtela za konec tega pogovora, to bo Sanja Cmem. Ja, Sanja Cmem, evo, ta lika je za konec, lahko rečem tako, da napisana je zato, da ljudje res pač sanjamo in nekateri samo sanjajo, nekateri pa te sanje uresničujejo in si res želim, da vsak uresniči svoje sanje v življenju in da sledi svojim sanjam in da mu jih uspe res uresničiti, kadar se to zgodi, je to ena taka lepa čarovnija. S to skladbo se tudi poslavljava. Moja hvala, da si bila gostja oddaje Radioaktivno ter uspešno in čim bolj delo naprej. Hvala lepa za povabilo in hvala, ker nas poslušate. Sonce že vzhaja, jutro se budi, vonj po kavi zdrami, dnevu se mudi, nočem zdaj več spati, zbuja se telo, spijem toplo kavo, pogledam v nebo in vem, sanjat smem. Navlečem džins na sebe, še razkuštreno glavo, narišem si nasmešek, sem srečna kar tako, počutim se lahkotno, res mi je lepo, v sebi zdaj dosegla, nič mi ni težko, ker vem, sanjat smem. Dovolj si gre sanjati, naj sreča v tebi se zbudi. Hey, poletni veter naj šumi, sonce se z neba spusti. S prijatelji se srečam, to še lepo dan, še tebe tam zagledam, ko vsi nasmejan, ko se stisneš k meni, me povabiš v Piran, s tvojo belo barko, zdaj plujeva v pristan in ve. Zdaj,
in sreča v tebi se zbudi. Sem Moja in poslušate Radioaktivno.